Torej, lepo pozdravljeni, z vami sva Klemen in Maja. In danes bomo komentirala še dva izvajalca, to sta Saška in pa Ljudmila Frelih. Dve izvajalki pravzaprav. Jaz predlagam, razen če imaš kakšen uvodni govor, da kar skočiva. Po mojem boš ti pol še dosti dolg govoril, tako da kar začnima. Deva skočiti na Saško. Misli mi bežijo tja, no dan. Zelo chill komad. Ta glas sem že nekaj slišal. Srca, kjer si ti se svet vrti, vidim, da še vedno srečen si. Daj le zrno upanja, našla bova mesto za oba. Lepo boja. Tak radijski... Se vidi, da ima malo kilometrine za sabo, ne? Ja. Taka baladica. Baladica. Luškan komadič. Luškan komad, super vokali. Mi deluje sveže kot eno tako nedeljsko jutro, ne, tak rosica na travi. Tako, tak mi deluje ta komad. Zna pet. Komadič mi je sicer mogoče mal preveč umirjen, pa se ne zgodi tukaj velik, tako da mi je bolj za na radio ali pa za na popevko, kot pa emo oziroma za na evrovizijski odr. Zdi se mi dosti zanimiv stil, tak radijski, cool vokal, tako kakor v smislu Nine Pušlar. Naprimer, 2007 je bilo na Evroviziji en duet, če se spomneš iz... Če, kje je bil že? En duet je bil na Evroviziji 2007, ko sta bila iz... Duo Platin? Ne. Iz Finske, na Nio me spominjal. Veš, da je bil na Finjskem? Ne vem. Se je tudi jaz, ne, ampak v glavnem... Teme, hvala lepa. Hotel sem biti Denis za trenutek. No, ni ti ratalo. Gremo naprej na Ljudmilo? Gremo. Ajde. Jump on it. Ne oziraj se nazaj, če pot te vodi v neznano. Priznaj, da strah te je teme. Tako podoben vibe imata oba komada, nimata? Kaj? Oba sta tako umirjena nekaj. Ja, očitno imajo vejo, da sva... Od tam se bo zdaj nekaj zgodilo. Wow. Fred je malo bolj grubi. Všeč mi je, ker se na refrenu nekaj začne dogajati, postane malo tako groovy, malo je, ne vem, funky celo mogoče, s temi nekaj trp. Poznavalka glasbenih žanrov, dame in gospodje, Maja Pinterič. Nadaljujte. Tudi ona mi je tako cool muvala, fajn energijo mi ima, se vidi, da pač čuti komad. Besedilo mi je pa tudi všeč, ker je pač ustraje, ker je vredno. Ne vem, mogoče je to pri nej... Jaz sem ustrajala in pela in zdaj me je ratelj priti na Emo Fresh, ne, tako da. Všeč mi je, da mladi razmišljajo v to smer, da iščejo neke načine, kako skozi glasbo nekako povedati neko sporočilnost. In v tem primeru je to, da pač moramo ustrajati, da pač gledamo oči, da smo iskreni, pa da pač nekako vidimo, da se vse da, če se hoče, ne. Tako je. Tako da samo ustrajamo. Tako da bomo videli, kako bo ratelj Ljudmili. Meni je pa raslo v srcu, ne vem pa, kako je to glede evrovizijskega odra. Ja. To pa mislim, da je najboljš, da odločijo gledalci. Tako da glasujte, pejte na www.rtvslo.si, poševnica, Ema, pomišljaj, Fresh. Tako, evo. Fajn se imejte, pa čau.